Športni pozdrav v oddaji Utrip medobčinske nogometne zveze Ptuj. Osmi krog Superlige je v rahlo deževnem vremenu ponudil v težkih igralnih pogojih zanimivo nogometno tekmo med Bugovci in Bočem iz Poljčan. Za domačine sta v prvem polčasu spretno zadela Emrah Keško in Niko Vršič. Pravo goleado so gledalci videli v nadaljevanju, se so za goste zadeli iz gneče Gašper Turčič, iz prostega strela z desne strani direktno Borut Šket, po lepi akciji in podani žogi v prostor spretni Miha Topič ter po izrednem strelu z razdalje David Škrabl. V končnici tekme je znižal rezultat na 3-4 za končno zmago Boča Martin Kitak. Prvi polčas smo se malo zgubili na igrišče, pogoji so težki. Vedeli smo, da ni izgubljeno, tako da v drugi polčas smo šli na puno in smo hitro zabili, to nas je dvignilo, na koncu mislim, da zasluženo zmagali. Kaj vam je dejal trener, da ste naredili v drugem polčasu takšen preobrat? Je rekel, da nikoli ni nič izgubljeno, ne. Vedno treba iti do konca, vsako tekmo do konca, lahko daš v zadnjih minutah 2-3 gole in to se je obrestovalo. Mi smo vedeli, da Boče sigurno zelo kvalitetna ekipa, da dobro smo se pripravili na njih, to se je videlo prvi polčas, nismo jim pustili igrati, drugi polčas, mislim, nerazumljivo smo padli, tako ste rekli, imeli smo svoje priložnosti, mi močeš na konci, v zadnji minuti prvega polčasa bi smo še imeli priložnost za 3-0, verjetno bi bila tekma tudi potem drugačna, če bi 3-0 provedli, vendar, tako se neko slabo smo začeli drugi polčas, gostje so se dvignili in dan zasluženo zmagali. Igralsko in rezultatsko je vsaki ekipi pripadel po en polčas. V prvem so domačini prevladovali in so ta del dobili z 2-0, v drugem pa so bili konkretnejši gostje, saj so ta del dobili 4-1. Zmagali smo težko, malo smo od začetka šli prelako v tekmo, to se nam je poznalo, povedli so gosti z 2-0. Imeli smo tudi svoje šanse, v prvem polčasu nismo zabili iz dveh idealnih priložnosti. Naš napadalec pač ni bil razpoložen danes, zato je bil tudi menjan med polčasom. Med polčasom smo se dogovorili, malo drugače igrali, malo drugače stopili, par menjav naredili v samem polju in rezultat je prišel. Končna zmaga 4-3. Seveda je vedno težko po porazu. Lahko rečem, da taktično zelo dober prvi polčas. Tudi rezultatsko nam je uspel. Potem smo hteli to zadržati, ampak hiter gol iz prekinitve, potem še en, to, kar se nam rado zgodi, napake pri prekinitvah in žal potem uspeh nasprotnika. Šport iz dneva v dan prinaša zanimive zgodbe in tudi rezultatske preobrate. Popoln preobrat je tokrat za zmago uspel igralcem iz Poljčan. Ja, zanimiv preobrat je uspel. Mogoče nihče ni več verjel v to, ampak hvala Bogu, da smo uspeli. Med polčasom smo se nekako dogovorili oziroma pričakovali, da bo Boč pritisnil, saj je zaostajal, niso imeli kaj izgubiti. Tako kot sem že omenil, na leta nismo uspeli zadržati, še več, dali so nam praktično 4 gole v 20-25 minutah. Kasneje smo nekaj poskušali, ampak daleč od tega, da bi lahko bili uspešni. Pred to tekmo sta ekipi Bukovcev in Boča bili na vrhu superligaške lestvice, kar je pomenilo, da smo spremljali pravi derbi. Lahko rečemo, da kar pokazalo se to na igrišče, da vseeno sodimo bojni na vrh lestvice. Seveda smo si danes želeli zmage, iskali bomo jo v naslednjih tekmah. Najlepši trenutek na tekmi so gledalci videli v 81. minuti, ko je zadetek z razdalje dosegel David Škrabl. Slednji je s 5 doseženimi zadetki trenutno najboljši strelec ekipe Boča. Pri nas je vseeno, kdo zabija, vsi smo eno, ekipa smo, tako da nije veze. Enkrat da en gol, drugič da drugi. Sem pa vesel za ta gol. S porazom so Bukovci zdrstili z prvega na tretje mesto prvenstvene lestvice. Absolutno želimo biti pri vrhu, na vrhu, kakorkoli. Dansko pol sezone bo mimo, bomo nekaj pri vrhu, potem pa se dobro pripraviti za spomlad, pa ponovno je potrebno vsako tekmo štartati na zmago, na koncu pa vidimo, kaj bo je pač ta bila pokazala. Z novo zmago 4-3 so nogometaši iz Poljčan skočili na prvo mesto Superlige. Smo zadovoljni, ja. Z izkupičkom v tem trenutku, ne. Moramo vedeti tudi, da v Hajdini so nas zelo deklasirali, nam 3 igralce poškodovali, ki jih ne bo celo sezono več. Ne glede na to, igrajo drugi.
imamo kader 18 igralcev, tudi naš mladi Mikša, ki je star 16, je dve tekme fenomenalno odigral, tudi danes je stopil v drugem polčasu. In bomo zdržali do konca. Dve tekmi še imamo, ja. Igralci Boča iz Poljčan so dosegli peto zmago v tem prvenstvu in na lestvici ima zapisana še dva neodločena rezultata, ter so še edina neporažena ekipa v letošnji tekmovalni sezoni v Superligi. V drugem delu oddaje Utrip medobčinske nogometne zveze Ptuj gremo najprej v drugo slovensko nogometno ligo. V 11. krogu je Fužinar kar spet proti nič premagal Drabo. Na lestvici druge lige je v vodstvu Triglav z 28 točkami, Ptujšani so 14 s 7 točkami. V naslednjem krogu bo Drava v petek o 15. uri in 30 minut na mestnem stadionu na Ptuju igrala proti Iliriji. Derbi vzhodne tretje nogometne lige se je odvil v Cirkulanah, kjer so domačini premagali Koroško z 2-1. Za oranžne je v prvem polčasu zadel Alen Cimerman, v drugem pa Daniel Ljubec. Dravogračani so znižali rezultat ob koncu tekme, ko je dosegel zadetek Peter Kogelnik. Ja, mi smo zelo zadovoljni, bila je zelo težka tekma proti dobri ekipi, ampak danes smo imeli več sreče in zasluženo pripeljali tekmo do takega rezultata, kot je bil. Cirkulane tudi v tej sezoni igrajo zelo dobro in so pri vrhu tretje ligaške prvenstvene lestvice. Mi že od vsega začetka imamo neko svojo, bom rekel, računico interno, ki pa ne pomeni pritiska za naš klub, za našo ekipo. Dejansko se pač enostavno zavedamo svoje kvalitete. Kot sem že večkrat povedal, smo nekje vmes imeli kopico problemov, zdaj pa smo dejansko se konsolidirali do te mere, da smo v stanju bili povezati tudi 3 zmage. Tudi danes zelo težko tekmo dobiti proti zelo kakovostnemu nasprotniku. Želimo si biti v vrhu, upamo, da nam bo uspelo. Ostala rezultata naših klubov v 9. krogu tekmovanja sta KTM Bistrica Zavrčkar 6-0, v lokalnem derbiju pa Videm pri Ptuju Podvinci 2-3, junak tekme je bil Jernej Orovič, na lestvici je na prvem mestu trenutno ekipa KTM Bistrice, druge naše ekipe pa so na naslednjih mestih, Cirkulane so tretje, Podvinci 7, Videm pri Ptuju 9 in Zavrč 11. Preletimo pa sedaj rezultate 8. kroga Superlige, Skorba Stojnci 1-1, Gorišnica Apače 3-1, Hajdina Gereče Vas 1-1, Markovci Grajena An Pro 2-1 in pa Bukovci Bočpolčane 3-4. Na lestvici prvo mesto Bočpolčane 17 točk, prav tako 17 točk Markovci in na tretjem mestu Bukovci zbrali so 15 točk. V prihodnem, zadnjem jesenskem krogu, 9. krogu pa 4 tekme v soboto in 1 tekma v nedeljo. O 15. uri v soboto so tekme Bočpolčane Skorba, Grajena An Pro Bukovci, Gereče Vas Markovci in pa Apače Hajdina, v nedeljo o 15. uri pa bo še tekma Stojnci Gorišnica. V prvem razredu MNZ Ptuj sta bili v 7. krogu odigrani le 2 tekmi, rezultata pa sta Hajdoše Pragersko 1-9 in pa Ormož Rogoznica Slofin 6-0. Po tem delu tekmovanja so na prvem mestu člani ekipe iz središča zbrali so 16 točk, na drugem mestu Pragersko 13 točk in na tretjem mestu Ormož z 12 točkami. Sprehodimo se še čez rezultate 7. kola 2. razreda MNZ Ptuj. Slovenija Vas SMS Sanacija Polskava avtoprevozniško Grobelnik 0-3, Zgornja Polskava Dornava Digital Partner.si 2-4, Mladinec Lovrenc Makole Bar Miha 0-4 in pa Leskovec Oplotnica Senčila Senica 2-0. Po prvem delu tekmovanja so na prvem mestu člani Leskovca zbrali so 18 točk, na drugem mestu Makole Bar Miha 15 točk in na tretjem mestu Mladinec Lovrenc z 11 točkami. Spremljali ste novo oddajo Utrip medobčinske nogometne zveze Ptuj. Do prihodne oddaje lep športni pozdrav!